Imate kristalno kroglo? Ne? No, itak je ne bi potrebovali. Če želite napovedati bodočnost, je dovolj, da natančno sledite sedanjosti. Trend je jasen. Na področju dela bomo vse manj omejeni s stalno zaposlitvijo in svobodni pri izbiri novih delovnih priložnosti. Pri podjetju Neolife je to realnost že od leta 1958. Tukaj nismo uslužbenci, temveč podjetniki z velikimi sanjami in cilji, ki so na trgu wellnessa ustanovili svoj startup brez vsakršnega tveganja. Garantiramo vam najvišjo kakovost izdelkov, ki so jih razvili svetovno priznani znanstveniki. Skratka, Neolife išče ljudi, ki želijo doseči finančno svobodo, da lahko živijo življenje, ki so si ga vedno želeli. Bi radi tudi vi izboljšali svoje življenje? Čakajo vas solidna mednarodna realnost in nenehno rastoč trg wellnessa. Prijeli boste vso potrebno podporo, izobrazbo, usposobljeno ekipo, ki vam bo vedno ob strani, digitalna ali nedigitalna marketinška sredstva, brez določenega delovnega urnika. Uživali boste v popolni svobodi in se boste lahko v popolnem miru, glede na svoje obveznosti, odločili, ali se boste službi posvetili part-time ali v polnem delovnem urniku. Neolife. Vaša prihodnost se začne zdaj.